v našem podkastu z naslovom Skupki volnilnih nitk. Danes smo za gostjo Anjo Musek v njenem ateljeju Amuse. Skozi pogovor nam bo gostja predstavila svoje delo in obrt, ter nam za kratko predstavitveno delavnico odprla vrata v skrivnosten svet prepletenih volnilnih nitk. Kakšna volna je najboljša za mokro polstenje? Ja, uporabljamo v bistvu samo ovčjo volno, je pa tudi veliko različnih vrst ovčje volne, tako da recimo za te izdelke, ki jih nosimo na kožo, zato da nas ne pikajo, uporabljamo zelo fino volno. In najbolj fino volno dobimo iz Avstralije. In to je ena posebna pasma volne, se reče merino. Se pravi, je to avstralski merino. Pa recimo za te izdelke, kjer pa rabimo malo več, da so malo močnejši, da so malo bolj kompaktni, to pa uporabljamo evropske volne. Tako da je recimo tudi naša volna, ki se ji reče jezersko-solčavska pasma ovce, je tudi zelo primerna za kaj takega. Drugače imamo pa recimo še nemško-gorsko ovco ali pa kaj takega, ki je zelo, zelo primerna. To je recimo en izdelek iz take volne. Kaj najpogosteje izdelujete? Zelo veliko delam šalov, tudi pač druge oblačila, ampak med vsemi temi recimo izdelki, ki se jih nosi, delam zelo veliko šalov. Pol pa tudi delam recimo manjše izdelke, če so manjši izdelki, jih lahko več narediš, to so recimo mila. Pa delam tudi druge izdelke, ki jih pa ne delam tako pogosto. Koliko časa potrebujete za izdelavo vašega najpogostejšega izdelka? No, recimo en šal delam en dan, en delovni dan. Recimo od 5 do 8 ur, če je malo večji šal. Kje pa ste dobili navdih za delo? Ja, navdih pa dobiš povsod, lahko pač karkoli gledaš okrog, dobiš te vizualne, pa take navdihe. Ampak drugače, ker me zelo rada tudi v naravo, in tudi tam se mi skozi kaj odpira, in ki se pol izlije nekako v mojih delih. Tudi sama sem navdih za aktivnosti našla v vsakdanjem življenju. No, pa ne samo za aktivnosti oziroma dela, ampak tudi za čudovite izdelke. Predvidevam, da ste tudi vi na tak način dobili ideje za te čudovite izdelke, kot na primer za torbico iz polstene volne. Ali bi nam lahko opisali njeno izdelavo? Ja, v bistvu čisto tak osnoven princip je, se pravi, imamo česano ovčjo volno, ki jo razplastimo. In potem križno polagamo sloje enega na drugega. Potem to zalijemo z vročo milnico, se pravi vročo vodo, ki smo ji dodali milo. Volna potem na to reagira, tako da se spremeni pH volne, zato smo dodali milo, in luske na volni se razprejo. To je ta prva faza. Potem, ko mi to začnemo premikati, ko malo gladimo, se luske začnejo zatikati. To je druga faza polstenja, se pravi, se vse malo tako preplete. In to že čutimo v rokah. In ko čutimo, da se je to že malo prepletlo, potem gremo v naslednjo fazo polstenja, ki pa rečemo, da šokiramo vlakna. To pomeni, da vse tisto, kar se do takrat preplete, se potem skrči. Šokiramo pa na ta način, da mečemo, drgnemo, valjamo in se to počasi pol krči. Na koncu pa potem speremo milnico ven in namočimo vodo s kisom, da se pH volne spet spremeni nazaj. To je pa kar veliko postopkov. Mislim, zame, ki tega še nisem delala, se mi zdi postopek polstenja zelo zahteven. Kaj pa vi pravite o tem? V bistvu je dosti, jaz rečem, kar primitiven, zelo tak osnoven postopek. To je v bistvu prvi način izdelave tekstila, ki obstaja na svetu sploh. Tako da v osnovi je sam sistem zelo, zelo enostaven. Seveda pa se zadeva zakomplicira, ko hočemo narediti kakšno oblačilo ali pa kaj takega, ker vse delamo brez šiva in lahko tudi brez rezanja. Tako da tisti je pa že malo bolj zahtevno, ampak sam osnoven postopek polstenja je pa zelo enostaven, zato so ga ljudje tudi že pred več 10 tisočimi leti hitro pogruntali. Tam, kjer so pač imeli to živino pri sebi, recimo ovce in koze, so to zelo hitro pogruntali. Zdaj, ko že toliko govorimo od mokrega polstenja, slišala sem tudi za filcanje in zanima me, ali sta to dva različna postopka. To je ena in ista stvar, to so pomenke, rečemo, Slovnično pravilno se reče polstenje, drugače pa tako pogovorno pa lahko rečemo tudi filcanje. Izvedeli smo kar nekaj porabnih informacij o mokrem polstenju.
Zdaj pa je čas, da izvemo še kaj več o Anji Musek kot umetnici in rokodelki. Zakaj se vaš atelje imenuje Amuse? Ja, to prihaja pa nekako iz peljanke, iz mojega imena in priimka. Jaz sem Anja Musek, se pravi Muse, Amuse. In se je tako lepo izšlo, da sem rekla, bo kar tako ostala, nekaj taka pozitivna konotacija. A bi nam lahko zaupali kakšen trik, ki vam olajša postopek mokrega polstenja? Ja, v bistvu trik je to, da moraš na začetku veliko delati, da dobiš občutek. In ko imaš enkrat občutek, točno čutiš, kaj se v volni dogaja in ne delaš enih stvari dlje časa, kot je treba. Tako da, tako kot pri vseh stvareh, je fajn zelo veliko nekaj časa delati, da dobiš ta občutek in potem lahko zelo hitro začneš delati. Drugače pa včasih so kakšni triki, kakšna orodja recimo, ki nam pomagajo, pa niso nujno prav bila delana za to. Pa jih recimo kamen, ne? Če imamo en večji kamen, je zelo dober za gladilko, ne? Ni treba kupovati nekih specialnih orodij. To so taki mali triki, ki jih ima vsak mojster. Veliko časa porabite za mokro polstenje, ampak a je to tudi vaš poklic? Ja, v bistvu po izobrazbi sem krajinska arhitektka, ampak zdaj je v bistvu ratal to moj poklic. Se pravi, izključno delam samo to. Ja. Torej ste po poklicu arhitektka. Ker je arhitektura tudi precej ustvarjalno področje, me zanima, kdaj je v vaše življenje prišlo mokro polstenje. Koliko časa se že ukvarjate z to tehniko? Ja, zdaj delam to že 12. leto, da delam izključno to. Se pravi, predtem, tako kot ste omenili, sem delala nekaj drugega, se pravi, po izobrazbi sem krajinska arhitektka, delala sem pa večinoma kot prostorska načrtovalka. Ampak pol sem nekako odkrila to tehniko in sem počasi začela to raziskovati in sem videla, da bi se rada malo bolj v to poglobila, tako da sem pol čisto preklopila in tistega prejšnjega dela ne opravljam več, ampak delam izključno samo to. Ja, zdaj letos bo že 12 let od tega. So vsi izdelki vaše samostojno delo? Ja, vse izdelke sama pač naredim dizajn, ne, zasnovo za to in jih sama tudi izdelam. Vse ročno, iz nule, se pravi čisto iz česane volne in tudi s pomočjo kakšnih drugih vlaken, ki jih včasih uporabljam. Na katerega od izdelkov ste najbolj ponosni oziroma navezani? Ponavadi si zelo navezan na tistega, ki ga ta zadnjega narediš. Ali pa, ki si zelo veliko časa z njim prebil, mogoče je bilo tudi kaj težje narediti, si mogel se malo bolj poglobiti, ampak je to ta zadnji od teh. Tako da, recimo to oblačilo, ki je za vami, je zelo en tak poseben kos, drugače pa zdajle delam ena svetila, take senčnike za svetila, tako da je ta trenutek to moj najljubši kos, Drugače pa tudi kakšna ta, kako bi rekla, umetniška dela, eno tako večje delo je šlo v Kanado, tako da to mi je tudi en tak zelo ljub kos, ki bi ga želela še kdaj videti, mogoče ga pa obiščem. Ali v postopku mokrega polstenja uporabljate tudi kakšen stroj oziroma napravo? Ja, lahko si pomagamo tudi s kakšnimi stvarmi, recimo obstajajo taki stroji za valjanje, zato nam ni treba ročno valjati. Včasih uporabljamo tudi brusilke. Tudi to nam malo pospeši postopek. Drugače pa večino časa, pa bi rekla 95% vsega časa, pri kakšnih izdelkih pa večina časa je pa čisto ročno delo, se pravi popolnoma brez orodij. To je eno redkih rokodelskih tehnik, kjer res uporabljamo naše dlani in ne orodja, Se pravi pravo ročno delo, Verjetno se trik ličnosti izdelka skriva tudi v teh napravah. No, že to je ena taka skrivnost, ki jo podate začetnikom, ki se odločijo obiskati vaše delavnice. Ali bi nam lahko zaupali še kakšen trik, ki jim ga poveste? Ja, zdaj težko se kar spomnim iz glave, je treba iti, na delavnico, da potem sproti jaz rečem, to bi pa lahko tako naredila ali pa še na drug način, Tako da veliko je teh trikov, pač načinov, da rešimo kakšen problem,
Ampak je tudi malo odvisen od samega izdelka, ki ga tisti trenutek izdelujemo. Ampak recimo, polsteno milo, ne, ali pa kaj takega, je zelo enostavno narediti, ker imamo že neko osnovo. Milo, trdo milo, in če volno zavijemo čez, a ne, in potem to z vodo in z milnico v roki malo se s tem igramo, se zelo hitro spolsti. Se pravi, če imamo neko osnovo, a ne, lahko že na to osnovo nekaj veliko hitreje spolstimo, kakor da bi čisto iz nule štartali. Tako da to je recimo en tak trik, če hočete malo probati, ali pa vzamete en kamen, ga naberete v breki, pa nanj ga date volno, lahko zelo hitro spolstite. Na ta način, to je že en tak mali trik. Rekli ste, da za ideje greste v naravo oziroma jih dobite iz vsakdanjega življenja. Ampak a mogoče kdaj uporabite tako imenovane online tutorials na Pinterestu oziroma YouTubu, Googlu? Da si pogledam, kako se kaj naredi. Ja, ponavadi imam že kar idejo, v katero smer kakšna stvar gre. Tako da ja, včasih tudi gledam, kako kakšen drug mojster kaj naredi, a ne, večinoma so mojstrice, no, moram reči, v tej tehniki. Da bi pa prav kupila kakšen tečaj, ne, grem pa raje v živo, na kakšen masterclass, rečeš, prav kakšnemu mojstru. Grem zelo rada v živo se kaj naučiti še tudi sama, a ne, tako da probam vsako leto kam iti, da še jaz nadgradim svoje znanje, a ne. Ali nam lahko zaupate, če med samim procesom polstenja počnete še kaj drugega, kar vas sprošča, na primer poslušanje glasbe in podobno? Ja, seveda, velikokrat imam, večino časa imam prižgano glasbo ali pa kakšen podcast poslušam, a ne, tako kot zdajle vi snemate. Če nimam kaj zelo zahtevnega za delati, če moram pa zelo premišljevati, a ne, da se bo nekaj pač točno tako zgodilo, pol pa moram vse izklopiti, da nimam teh motenj, ja. Okoli po vašem ateljeju lahko vidim mnogo teh izdelkov, ki ste jih naredili in so res lepi. Kaj pa sam postopek njihove izdelave? A bi si ga lahko ogledali? Ja, seveda, a bomo šli kar v delavnico malo probati? Ja, lahko. Okej, zdaj tukaj si bomo ogledali, kako boste vi polstili to milo. Boste tudi vi malo pomagali, a prav? Ja. Okej, no, zdaj imamo tukaj pač navadno trdo milo, a ne, vzamemo tazga, ki nam je všeč, pa vzamemo malo česane ovčje volne. Fino je, da je kar bolj groba volna, a ne, zato da, ko bomo milo uporabljali, da bo tak piling, da nam bo lepo odmrle celice iz telesa, pa umazanijo dobro pobrali, ker če je bila preveč fina volna, a ne, potem bi nas samo lepo božali, tako pa bomo imeli še kakšno korist od tega, a prav? No, takole vzamemo volno in jo razplastimo, to je zelo tak tanek sloj, a vidite? Ja. Tako kot en trak izgleda, a ne. In potem to okrog mila tesno zavijemo, a ne. Smo rekli, da moramo iti v različne smeri. Več, ke je smeri, a ne, boljše je. Zato se bo volna boljše nekako prepletla, a prav? Pol pa takole vzamemo še ta sloj. A bi še ti probala? Boš malo zavila okrog. No, daj, probi čim bolj tesno. Ja, se strga. To moraš dobiti ta občutek, a ne. To zato, ker zdaj prvič delaš. Ampak edino tako se lahko naučimo, a veš, če gre kaj drugače, a ne. Ponavadi, ka mojster dela, vse izgleda lahko, pa ka sam probaš, a ne, je pa ni nujno tako. A še ti probala? No, daj. Tako, super. No, zdaj ta osnoven sloj imamo narejen, zdaj pa seveda malo dolgočasno to milo, a ne, pa fino, če ga malo še okrasimo. Imamo tukaj recimo take pa bolj fine volne, to je avstralski merino, ke sem ga prej omenjala, a ne. Pa ga lahko damo takole povrh, a ne. Pa damo še kakšno barvo. Probajte, koliko je ta volna bolj fina, a ne, ta pa ta, probaj, kakšna razlika, kaj se vam zdi? Je, ne? Ja. Tako da, evo, pa dam še to recimo gor.
Pa lahko damo na volno, lahko damo še druga vlakna, ki sicer sama od sebe nimajo sposobnosti polstenja, ampak če jih damo na volno, jih lahko volna zagrabi in jih drži na površini. Tako sem jaz tukaj pripravila recimo vlakno koprive. To se pravi notranje vlakno koprive. Tako, ko imamo notranje vlakno lanu, lahko dobimo tudi vlakno koprive, ki se tako zelo lepo nakravžlja. Boš dala ti gor, takole malo zavij čez. Lahko? Ja. No, tako. In to je v bistvu pripravljeno, milo za polstenje. Zdaj vzamemo vodo, malo poškropimo gor. Zdaj, volna se zelo brani sprejeti to vodo, ker je pač to naravna zaščita ovce. Tako da je logično, da voda ne gre kar takoj noter. In zato moramo mi zdaj spremeniti pH volne, iz kislega v bazično. To se boste učili pri kemiji, če se še niste, kaj to pomeni. Ampak gre za to, da se zdaj luske na volni razprejo in da spustijo noter vodo. In da gre zrak ven. Sprav, to je prva faza. In vidite, kako je še veliko zraka tukaj. Ja, ker noče volna sprejeti te vode. Ampak mi jo bomo zdaj malo nahecali, da bo šlo vse not. In zato jaz tudi od odzunaj dodajam milo. To je taka velika kocka mila. To so taka zelo kvalitetna mila, ki imajo zelo veliko olivnega olja v sebi. Zato za take ljudi, kot sem jaz, ki imam cel dan mokre pa namiljene roke, moramo uporabljati kvalitetna mila. Evo, in zdaj to tako gladimo. Počasi gre zrak ven, vidite, kako je vedno manjše. Boš malo gladila. Tako v rokah, vrtimo, dokler se to pol ne skrči, čisto ob milo. Lahko tudi zelo hiter, to delamo. Kako se ti zdi občutek? Tak ful puhast je. Ja, ali prijetno, Nič ni tako, nič ne pika ali pa kaj takega. Kaj se pa dogaja s koprivo? Kaj se ti zdi? Tak, da bi se s tem zmešala. Ja, pa malo se kravžlja, Če pokažeš. Veš, kako se kravžlja? To pomeni, da jo volna vleče skupaj. Volna se krči in vleče ta ostala vlakna, ki niso volnena, jih vleče skupaj. Še ti probala? Ja. Kar tako glediš, po vseh delih je treba gladiti. In to delamo, dokler ni čist volna tesno ob milu. In potem je pripravljeno za uporabo. Tako da to je to, kar se tiče polstenja mil. Kako se vam je zdelo? Prav zanimiv postopek. Ja, pa čisto enostavno, v resnici nič takega, če veš, kako gre, Ja. Tako, zdaj bomo mi še kakšne pol urce mogle to delati, in potem bo končano milo. A to se bo pol še posušili in bo končni izdelek? Ja, če bi ga komu podarila, lahko posušiš, drugače ga pa samo začneš uporabljati pač doma. Ga daš na poličko, ob tuš in ga uporabljaš za tuširanje ali pa za umivanje rok. Hvala, da ste nam predstavili, kako to poteka. Ja, z veseljem. Pridite še kaj mimo, Skozi pogovor z vami smo se naučili, da je mokro polstenje zanimiva in hkrati zapletena tehnika, kar lahko primerjamo z življenjem. Tudi življenje nam ponuja različne zaplete in le, če se potrudimo ter vztrajamo, na koncu pridemo do želenega cilja. Tako tudi s postopkom mokrega polstenja dobimo lepe in uporabne izdelke. Mislim, da se vam v imenu vseh lahko zahvalim za ohranjanje slovenske kulturne dediščine. Hvala tudi vam, da ste prišli. Upam, da boste tudi vi kdaj kaj takega delali, Če pa ne to ročno delo, pa kakšnega drugega probite. Tudi če ga ne boste profesionalno opravljali, vam bo zelo prav vse prišlo. Tako da vam želim še veliko, takih podvigov. Hvala za nasvet in za udeležitev našega podcasta. Hvala.